bo znala postaviti ločnico med tem, kar bomo dejali, da je to odraz demokratične volje, političnega dogovora ali pa pravzaprav čisto preprosto občutka za to, kaj je prav in kaj ni prav. To mene začuje. Pravzaprav začuje. Se lahko je stavljeno, ker povezali smo zelo kratek, da ne preveč. V bistvu seveda je, ampak pogledajte, tukaj je potrebno v bistvu postaviti eno črto med eno popolnoma nerazumno rešitvijo, ki jo sedaj združeno vsa politika predlaga, kajti če bo sprijetna ta amandma ustave, potem referendumu ni več, to je jasno, lahko imamo referendum o ne vem, o nekih nepomembnih temah. Ampak to občutljivo ločnico med tem, kaj se sme in kaj se ne sme, glede referenduma, kdo to ločnico postavlja? Kako nastaja ta zahteva oziroma kako nastaja ta modra odločitev, da pridemo do točke, ko rečemo, o tem ja referendum, o tem pa ne referendum. So to človekova pravica, ali je to denar, ali je to kaj drugo. Jaz mislim, da skrajno me je vprašanje enakosti. Ne? Če govorimo o politični skupnosti, ki deluje v dobro same sebe kot skupnosti državljanov in mi vidimo, da so se začele pojavljati recimo pri vstajnikih zelo take rudimentarne, pravzaprav antični slugani, ki so prišli na dan in to se ni zgodilo slučajno, seveda zgodilo se je pač zato, ker politika je nekaj zelo starega in na srečo še ni izumrla in ljudje jo pač takrat, kadar skupaj delujejo, vedno na novo odkrivajo. In takrat odkrivajo seveda ne samo na novo to, da so sposobni delovati in da jim nasproti ne stojijo neke vse mogočne institucije, ki jih ni mogoče premagati, skratka, odkrije se to, da skupaj smo močni in to politično močni, ampak tudi na novo začnejo odkrivati institucije, po mojem globokem prepričanju, in to zmeraj. In zato se včasih pač lahko poslužijo starih institucij, včasih pa več ne. In glede na to, da je seveda politika časovna dejavnost, to pomeni, da potrebuje predvsem čas. In jaz sem to rekel, predvsem čas. Predvsem čas. Pustimo politično kulturo primeru zdaj. Predvsem čas in jaz sem na to upozorila že decembra, ko so se demonstracije začele, ko so se pojavili tisti pritiski, joj, zdaj se je treba pa artikulirati, joj, zdaj pa je treba najti nove institucionalne rešitve, joj, zdaj pa je treba ne vem kaj narediti, joj, zdaj pa je treba novo stranko ustanoviti. Mislim, da gre preprosto za to, da je treba to, da politika zahteva čas, vzeti to besedno. Ljudje rabimo čas, rabimo popoldne čas, moški in ženske rabimo čas. Vsi rabimo čas, da bi lahko participirali in se pogovarjali. To je ena zadeva, ki bi jo rada povedala. Druga zadeva, ki pa je, je pa to, da se mi zdi nezaslišano, da tudi mi pristanemo na to, da se razprava o neposredni demokraciji ali pa o deliberativni demokraciji, ki je meni dosti ljubši izraz, posvetovalni demokraciji, da se vedno znova zgolj zvede na referendum. Referendum je problem, ampak referendum ni edini naš problem. Seveda se referendum lahko izrodi v formo večinskega, jaz bi rekla, večinskega odločena, skratka lahko se sprevrže v diktaturo večine. In tukaj je pač... To se je že zgodilo nekaj. Seveda, in tukaj je pač meja tega, kdaj je referendum kot možna diktatura večine dovoljen, enakost ljudi, pač človekove pravice. In čez to mero referendum ne sme iti. Jaz mislim, da je to tisto, kar je ključno. In druge smo proračunu, da pa ljudje ne morejo odločiti to proračunu, ali pa v sladi zanki se nas nekako popolnoma ne zasliša. Prosim, sopravljajte se govor nekaj. Gledaj, v bistvu tisto vprašanje, ki si ga dal, ki je meja, ne? Wage issues. Ampak mora biti določene konsensualno, ne? Ravno skozi postopke deliberacije, ne? Tako stroke kot javnosti, ne? In ravno tudi tista meja enakosti človeka in pravic, katera moramo obraniti. So Nemčiji, pa znamo isto to, v bistvu isti mehanizem, ne? V nacizmu se ne govori, je prepovedan, ne morate ga rehabilitirati. Tako da, zakaj bi ga pa pri nas, ne? Mislim, določene stvari postavljali pod vprašanje referendumsko, ne? Kot je, ne vem, oproditev žensk, ne? Samo replika, pa isto, ko so ide otrok, mislim, smo ne par. Ne? Zakaj bi bilo to problem? Odprt postopek razprave, ja, ne? Ampak to je človekova pravica kot taka. Ampak tukaj, če smem reči še dva stavka na to temo, tako kot vlasta prav,
da se odpirajo, ne vem, neka prastara vprašanja, se odpirajo na obeh straneh, tako kar zadeva moč določenih mehanizmov, kot tudi meje določenih mehanizmov. In če se pogovarjamo o tem, kam nadgrajevati to, kjer smo, ne, potem je treba zelo jasno vedeti, da potrebujemo za to, da deluje neka politična družba, nek zelo strukturiran sistem različnih pristopov, kjer je nazadnje, tu so bolj kompetentni od mene za to, da o tem kaj rečejo. Se treba zavedati tudi, da eden od velikih problemov, ki v tej državi imamo, da nekatere institucije ne opravljajo svojega posla. Naše ustavno sodišče, naprimer, zelo z veseljem enkrat eno stvar spusti, drugič jo zavrne. Tisto, kar je pa do zdaj vedno spustilo skozi, je pa, so bili pa referendumi, ki jih ne bi smeli biti. Ne? To, o čemer vi govorite, jaz se strenjam, da je tam nekje neka zelo občutljiva meja. Verjetno je najslabše, če jo moramo kar v zakon oziroma v ustavo zapisati še drugače, kot že zdaj je zapisana. Ampak tisto, kar bilo bistveno bolj učinkovito, bi bilo to, da bi mi imeli neko ustavno sodišče, ki bi normalno funkcioniralo. Da ne bi bilo strah, a bodo se spet sprenevedali na neko temo, ko bodo zopet prišle stvari, ki nosijo vse napad na človekove pravice pred ustavno sodišče, da si bodo zmislili, ne vem, kateri razlog za to, da o tem ne bodo odločili. Skratka, mislim, da zato, da bi funkcioniralo to polje, kot polje političnega, v najbolj smiselnem in tudi precej širokem pomenu te besede v Sloveniji, bi bilo treba kombinirati različne mehanizme. Eni so mehanizmi neposredne demokracije, drugi so mehanizmi predstavniške demokracije in tretji najmanj so seveda institucije, ki so tu zato, da za določene stvari preprosto poskrbijo, da se to ne odvije kar tako v sistemu, kdo je močnejši, kdo bolj upije ali pa kdo lahko koga zlomi. Tu se začne pravzaprav šele družbeno, tako da lahko v tej kompleksnosti, v kateri danes tu je, živi. Ali imamo nek nov moment z arabsko pomladjo in novimi tehnologijami? Ali lahko to dimenzijo prepoznamo kot dimenzijo neposredne demokracije, ali pa je to spodletelo srečanje? Ali je e-demokracija nekaj, kar se zopet zdi za obeta, ali je to votov koncept? Ne vlečem usporednic z arabskimi razmerami, prosim, pa vendarle se zdi, ne, da je značilnost te arabske pomladi, da je imela izrazit tudi sekularen pogon, ne, oplemeniten z tehnologijo, ki pa je dal rezultat, ki je bil drugačen od zamišljenega ali pa zaželenega. Kot pravim, ko pravim, da ne vlečem usporednic, pa vendarle moram omeniti, ne, da so te fascinantne množice, ne, ki smo jih priča tudi v Sloveniji od novembra lanskega leta, pa v neki meri tudi pravzaprav so nastale, samorganizirale, komunicirale na način, ki sem ga omenil, ali se mogoče motim. Jaz bi malo premaknil kamero nazaj in korak ali dva in pogledal družbo, zgodovini. Kot reče en neki nizozemski teoretik, en čas je internet spreminjal svet, zdaj pa svet spreminja internet. Ne zgodi se, da nastop tega komunikacijskega omrežja lahko kardinalno spremeni agendo. Lahko se pa zgodi, da s pomočjo obstoja te tehnologije, interesne skupine ali dobro združene afinitetne skupine ponudijo na agendo na glasnejši način nekaj tazga, kar je do zdaj bilo manjšinsko. In prosim? Ja. Tisto, kar vidimo, strašno ne maram te arabske revolucije, ko jih imenujemo po ameriških korporacijah, ampak tisto, kar opažamo pri tej Twitter revoluciji ali pa Facebook revoluciji v arabskem svetu, je
da se je irreverzibilno spremenilo agregatno stanje javnega dialoga v teh družbah. Prav danes zjutraj, evo, pomotoma, ko če bi vedel, da smo se dogovorili za danes, so ameriški raziskovalci pri Twitter korporaciji naredili pregled vsebine tweetov pred, med in po tistih vročih sezonah, vročih mesecih v Egiptu, pa v Libiji, pa v, mislim, da so Sirijo zaobjeli. In tam se izkazuje, da ja, prej najprej bo veliko interpretativnega in združevalnega dialoga, vsakega z vsakim, na kar je zdaj veliko pogovora o tem, kakšno družbo hočemo. In to mislim, da je ustrezno dolgočasni sklep, tako je tudi prav. Zdaj, kvalitete dialoga nove ni, ampak dejstvo, da dialog je, je ključ. Še eno dimenzijo bi omenil, mislim, da je estonski primer, ne, estonski primer je volitev, ne. Nekaj ugotovitev je v zvezi s tem, blazno se je povečala politična participacija, ampak samo ta dimenzija politične participacije, udeležba v volitvah, in pa, in tega ni mogoče zdaj še, iz tega ni mogoče spletiti empirične zakonitosti, ampak na tem primeru se je pokazalo, da se je volilno telo pomaknilo nekoliko v levo. Stoni z elektronskimi volitvami. Zdaj bi mogoče tudi kolega Bugarič vprašal in Ana, ali imamo v Sloveniji najprej pravno institucionalni okvir za to obliko participacije in pa če imamo politično-kulturni moment, ne, ki prenese v Estoniji, ne mogoče za poslušalstvo, lahko voliš neskončno veliko krat v elektronski šter zadnja odločitev. Pravi, to je pač neka nova dimenzija, ne, tudi. Se pravi, v tem času si izpostavljen, ne, vsem državljanom, ne. Ja, hvala. Mislim, estonski primer je primer pač digitalnega načina dajanja glasov. Ne, mislim, da če se zdaj omejimo... Glasneje. Če se omejimo pri pogovoru o demokraciji samo na to glasovalno logiko, ne, več škode kot koristi po moje celi debati. Mislim, da je treba tle vedeti, da podobno kot smo prej imeli koncept participativne demokracije, deliberativne demokracije, neposredne demokracije, vse te zgodbe so se na nek način v 70-ih ponovile s pojavom internetnih omrežnic še danes. In nimamo zaključenih odgovorov v smislu, ne, da bi eni, drugi, tretji bili nujno izključujoči. Ne? Mislim, da tu je treba razmišljati o nekih sporednih potencijalih v nekih sporednih procesih, ki bi jih vendarle lahko skozi tehnološko platformo uspeli oblikovati. Ampak mene bolj kot družboslovko, bolj kot tehnološke rešitve zanimajo v bistvu družbene najemne okoliščine, ki morda to pogojujejo, ne, ki ne nazadnje to zahtevajo, in pa omejitve, ne, ki te potencijale zares omejujejo. Tako da osebno, glede na slovenski kontekst, mogoče se moramo spomniti, da 10 let nazaj smo recimo imeli ministrstvo za informacijsko družbo, danes ga nimamo več. Ne? Imamo direktorat za informacijsko družbo, ki je vpet v ministrstvo za šolstvo. In če pogledate samo seznam prednostnih nalog, s katerimi se ta direktorat ukvarja, ni nobenega govora, ne, o politični participaciji, o aktivaciji državljanstva, o sodelovanju pri političnih temah, o kakršnikoli, bom rekla, demokratizaciji, ki bi prinašala, ne, poti skozi tehnološke momente. Ta slika pove veliko, ne, pa ni edina, enako pove veliko tudi podatkove, ki ga vsi poznamo, ne, da na drugi strani pa se seveda nezadovoljstvo državljanov z političnim sistemom, nezaupanje v politične institucije intenzivno veča. Ne. Se pravi, prihajamo v neko čas, bom rekla, vrenja, ne, ko se državljani prebujajo, ampak je to ta spletni prostor hkrati tudi zelo, bom rekla, zvit. Ne, lahko zelo pasivizira, nas lahko zelo uspava, nas lahko zelo individualizira. Skratka, niso vsi potencijali, ki jih ne nazadnje tudi v obliki teh estonskih zgodb poznamo, ne, edina zgodba, meni osebno ljubša je recimo pobuda in ne nazadnje tudi projekt, ki ga je uspela Finska sproducirati z konceptom odprtega ministrstva, a ne, in pobude, v kateri skozi tehnološko platformo državljani dejansko podajajo konkretne predloge za spremembo zakonodaje. Imajo uveljavljen postopek,
kaj pomeni, koliko tisoč podpore nekemu predlogu more dejansko doseči konkreten predlog, zaradi katerega se potem zahteva glasovanje o tem predlogu v parlamentarnih okoljih oziroma telesih. Skratka, ampak zopet seveda ne gre razumeti tehnologijo kot 0-1, ne? Ali smo za ali proti. Meni osebno je ljubša kakršnakoli debata, ki razvija, bom rekla, komunikacijske spretnosti, ne komunikacijske, to, kar bi tudi prej vlasti rekla, čas. Ne? Se pravi, da tehnologijo razumemo tudi skozi moment časa, kar je pa izjemno težko. Tweet ne? Na 140 znakih temu nasprotuje, Facebook sporočilca takisto. Ne? In zaradi tega je mislim, ta tehnološki svet na eni strani toliko atraktiven, po drugi strani pa tudi seveda izjemno zahteven. Luka in potem bi prosil kolega, ki bi rečel, če imamo institucionalni okvir za to, se lažje pogovarjamo, se prvi čut, sem vas prehlejem prišel. No ja, začeti od konca, če govorimo o primerih, splača se glorificirati islandski primer tudi v domeni informacijske družbe, ne toliko zaradi nekih čudaško inovativnih dometov per se, ampak par stvari je res intrigantnih. To je tista država velikosti je provete, ker so se zmenili, da bo vsa populacija skupaj sestavljala ustavo in to ima neko svojo IT-ovsko ozadje, ampak bolj intrigantno je, da se ta ista skupina, ki je s tem predlogom prišla na plano, dve leti že preučevala ustavo in usadila nek ta inženjerski pogled, tipičen softveraški, in so začeli debagirati ustavo, tako so se izrazili. Navadna grupa, civilno-družbena skupina mladih programerjev je začela brati pravni tekst in odkrivati absolutno neuzdržne kontradikcije in to prijavljati, zdaj ne vem na katerem šalterju, kateri komisiji, ampak so s tovrstnim pritiskom začeli generirati to isto